dan in lepo pozdravljeni na portalu Info 360. Sem Suzana Kos, z menoj pa v studiu tokrat predsednik Državnega zbora, gospod Zoran Stevanović in predsednik stranke Resnica. Gospod Stevanović, hvala seveda, da ste se odzvali našemu vabilu. Morda bi začela z najbolj vročim vprašanjem v politiki ta hip, pa bi vas prosila, če bi recimo stavili, in bi vas vprašala, kolikšno je po vašem možnost, da bo gospod Janez Janša dobil svoje 4. mandatarstvo, glede na vse govorice o domnevnih ponudbah, nespodobnih, govori se celo o milijonih in drugih pritiskih na nekatere poslance. Na kaj stavite? Lep pozdrav, gospa Kos, hvala za povabilo v oddajo in pa lep pozdrav vam in pa vašim gledalcem. Stavim res nerad, zaradi tega, ker sem prepričan, da si v življenju najbolj uspešen, ko učinek sreče zmanjšaš na minimum. Racionalno lahko govorim o tej stvari in povem, da sem opazil v trenutnem dogajanju v politiki, v parlamentu, da bo skoraj zagotovo gospod Janša mandatar. In kot sem že povedal, ne zato, ker bi bil on sam tako zelo sposoben, kot se je drugi idejni vodja drugega pola pokazal za nesposobenega v vseh svojih pogajanjih. Bova rekla potem še nekaj o podrobnostih teh dogajanj v ozadju, ki potekajo te dni, menda še vedno Gibanje Svoboda ni opustilo želje in ideje, da bi vendarle gospod Golob imel tudi drugi mandat. Ampak preden začnemo zares, vas bom vprašala še to, kaj si mislite vi recimo o teh notoričnih stricih iz ozadja, govorimo o Milanu Kučanu, o Zoranu Jankoviću, o centrih moči iz ozadja, ki jih recimo pooseblja gospod Borut Jamnik? Ti centri moči iz ozadja so se pokazali za moje osebno ali pa tudi za, kar se tiče naše politične stranke Resnica, v bistvu za največje sovražnike v tem momentu. In to izključno iz tega razloga, ker smo sami poskrbeli za to, da smo vstopili v politiko in da smo postali resen političen igralec na političnem parketu. In to je za njih nekaj popolnoma nesprejemljivega, zaradi tega, ker nas ne obvladujejo. In s tem, ko kontrolirajo medije, nam pravzaprav povzročajo neprestano škodo in etiketiranje v osrednjih medijih predvsem in zaradi tega mi trpimo ogromno škodo. V očeh javnosti je percepcija pač taka, pa tako, kot sem rekel zadnjič na seji, Bogu hvala, znanosti hvala, obstajajo spletna omrežja, kjer lahko predstavljamo svoje ideje, nekako se branimo pred temi mainstream napadi na nas, ampak dejstvo je, da se jasno vidi, kdo vodi vse te niti iz ozadja in nažalost v tem momentu je to tako, da so to ravno ti ljudje, ki ste jih zdaj navedli. S tem, da moramo ločiti te strice iz ozadja na tiste, ki so še vedno aktivno v politiki, kot je gospod Janković. Po drugi strani pa še kar ne moram verjeti, da nekdo, ki ga v politiki na nek eksponiran ali pa eksakten način ni že dolgo časa, lahko še vedno ima tako moč in upravlja z določeno mašinerijo. Zdaj govorite o gospodu Milanu Kučanu. Ja, tudi o njemu. In je to skrajno moteče in dokler bo to tako, da ne bo tega nihče jasno naznanil, sploh od tistih, ki so v nekem smislu submisivni, podrejeni tem ljudem, bomo imeli ugrabljeno državo, ker zdaj v tem momentu jo dejansko imamo. Nismo še našli človeka, ki bi zdaj, da ne izpadem nadut ali ošaban, ki bi na tak način kot mi prišli s tem in povedali vsem ljudem, da to dejansko obstaja, da imamo nek režim, ki je ugrabil državo dolga leta nazaj in ki ustvarja vse to, kar se zdaj trenutno dogaja z enim samim ciljem. To je obvladovanje vseh institucij v državi, vseh pomembnih institucij v državi, državnega budžeta in pa zapeljanih poslov. In mi na to igro ne pristajamo, oni imajo pa, kot imamo mi srečo, da nismo nikomur dolžni, imajo oni nesrečo, da ravno mi nismo nikomur dolžni in si to upamo glasno tudi povedati. Ampak zakaj po vašem mnenju te novi igralci v politiki, ki vstopajo od Roberta Goloba nazaj, zakaj pristajajo na ta podrejeni položaj? Morajo pristajati, zaradi tega, ker se temu reče vračanje uslug iz preteklosti. Če mi pogledamo vse te ljudi, ki so nastopali kot ti novi obrazi globoke države, moramo vedeti, da
kateri je bil Robert Golob že 5. po moje, da so vsi bili deležni določenih funkcij. Ponavadi so bili nastavljeni v obdobju konjunktur na neke načela nekih paradnih konjev, kjer bi lahko še mladoletni otrok pravzaprav v takem togem sistemu pozitivno upravljal s to gospodarsko družbo ali pa s to korporacijo, in potem, ko se zadeva zaključi ali pa ko potrebujejo nekega kmeta na šahovnici, potem pač pozovejo in rečejo, no, zdaj si pa na vrsti, da navrneš neko uslugo. In jaz sem prepričan, tudi, da je to ustvarjanje tega antijanšističnega naboja v bistvu platforma za ustvarjanje teh novih obrazov globoke države, in človeku ni potrebno veliko kot to, se pravi, da izpolnjuje neke osnovne pogoje. Prva je ta, da si dolžnik tej globoki državi, druga je ta, da si bil nekje kot neka eminenca na nekem gospodarskem položaju ponavadi, in tretja stvar, da te prisilijo v to, da nastopiš na volitvah. Oba veva, da funkcionarske plače seveda so visoke v primerjavi z povprečno slovensko plačo, ampak da so nič, ali pa da je plača enega predsednika uprave, enega velikega podjetja lahko tudi 7-krat, 8-krat večja od premierskega. Se pravi, nihče nima nekih osebnih samih ambicij, da bi nastopil v politiki, da bi bil tisti, ki razširi noge v določenem momentu, da ga vsi brcajo nekam, ampak to pač morajo storiti. In to se je pokazalo zdaj že res v peto. Samo še tole vprašanje v tem prvem sklopu. V torek poteče rok za vložitev za mandatarja. Če ste rekli, da menite oziroma ocenjujete, da z veliko gotovostjo, da bo to gospod Janez Janša, kdaj bo pa glasovanje? Jaz mislim, da takoj zatem, ko se zaključi rok za oddajo, se pravi, mislim, da smo 5. maja naznanili sporočilo predsednice, da ne bo imenovala mandatarja, od tistega momenta je začel teči 14-dnevni rok, se pravi 19. se torej zaključi, če prav govorim zdaj, in takoj zatem se pač mora se zaključiti ta rok, in potem že naslednji dan se lahko predlaga nov mandatar. Se pravi sreda. Tako. Zdaj bova naredila še en kratek krog vprašanj, čisto takšnih, ki se tičejo vas osebno. Ne povem, da je to v bistvu prvi večji intervju, ki ga dajete potem, ko ste prevzeli funkcijo drugega najbolj pomembnega človeka v državi. Kako se je spremenilo življenje vaše družine? Imate 3 otroke, kako dojemajo to? Zdaj ste varovana oseba tudi pred studijem, vas čakata 2 varnostnika v studiu, imamo vašo sodelavko. Življenje je drugačno. Absolutno. Predvsem meni, ki sem načeloma res hiperaktiven človek, ki sem na 5 minut na drugi lokaciji, ampak ne želim biti otročji v celi zgodbi. Absolutno spoštujem svojo trenutno funkcijo in bom dal vse od sebe, da dokažem celi javnosti in pa sami državi, da jo zares spoštujem. Je pa dejstvo, da je termin zasebnost v tem momentu pri meni pozabljen. Še vedno pa ostajate tako zgodaj, ker v tem studiu ste razlagali kolegu Bojanu Požarju nekaj mesecev nazaj, kako se začne vaš dan. Še vedno tukaj imam sam težavo s svojim socialnim čutom v nekem momentu, zaradi tega, ker mi je pač žal varnostnikov, ker pač se morajo prilagajati mojemu načinu življenja, ampak tako pač je. So tudi prisotni ob mojem vstajanju, ob mojem športanju in ob vseh ostalih mojih aktivnostih, in jih zaradi tega še bolj cenim. Se pravi, ostanete ob 5 in greste kam? Teč? Ostajam pred 5, ja, odvisno, se pravi, to je od dneva do dneva odvisno. Jaz sem že takrat gospodu Požarju razlagal temu, da upravljam neke treninge za moč, pa neke treninge za kardio, tako da se loči od dnevi en od drugega, ampak v vsakem primeru je to narejeno pred zoro. Vaš oče je dal nek intervju oziroma članek, so napisali iz tega, in je govoril tudi o tem, kako ste natrenirani in da ko tečete zjutraj na Jošta, da vas varnostniki spremljajo v avtomobilu, ker vas ne dohajajo, čeprav so natrenirani. Moj oče je ekstremen športnik, ultramaratonc, pa mogoče rad včasih kaj doda, ampak v vsakem primeru imamo nek načrt varovanja, ki sledi tem mojim aktivnostim in ga ne bi rad
pač zdaj naznanjam. Ne, se ne sme govoriti o podrobnostih, se to tudi policija vedno pravi. Vaš oče je dejal tudi, da se ne boji za vas, ne? Čeprav morda ne ve, kaj vse se dogaja trenutno v ozadju, ne? Pritiski so veliki, lahko morda poveste kaj več o tem. Sami ste povedali na komercialni televiziji tudi o tem, da se skuša v bistvu podkupiti 3 vaše poslance, govori se o milijonskih zneskih in tudi špekulira se je, da bo prišlo do kazenske ovadbe oziroma prijave na to temo. Veste, Suzana, jaz sem v politiko vstopil z enim mojim poslanstvom. To je, da res prinesem nekaj novega in da pomagam ljudem in da neprestano naznanjam vse take stvari, ki se dogajajo iz ozadja. Jaz se zavedam, no, to je lahko nevarno, ne? Ravno to. Jaz se zavedam, kako zelo je to lahko nevarno, ampak še enkrat, nočem biti ošaben, jaz se zares ne bojim. Ne se zgodi, kar se mora. V vsakem primeru sem prepričan, da bom svoje poslanstvo izpolnil in tudi, če se mi karkoli zgodi strani teh bad boysov, kakor jih radi imenujemo, pa ne se zgodi, ampak šele takrat bo moja ideja postala večna. Kaj pa to, niste mi odgovorili na vprašanje glede ovadbe, bo dana kakšna ovadba, ker meni je bilo rečeno, da se pripravlja nekaj, ne? Zbiramo obvestila, zdaj, ukolikor ne bo to, ne bi radi, včasih imamo občutek, da tožilstvo ali pa sploh sodstvo v določenih momentih zoper določene posameznike ne reagira tako, kot bi moralo, kot da ni upoštevano načelo enakosti pred zakonom. In ne bi radi, da se neka ovadba samo vloži in da to ostane v predalu nekega uradnika in da čakamo, tako kot vidimo recimo na ljubljanskem sodišču, da je bil obtožni predlog vložen leta 2019, pa do leta 2026 še ni bilo sklicane prve obravnave ali pa prvega naroka. In obstajajo tudi druge poti. Mogoče ne bomo šli direktno v kazensko ovadbo, ampak obstajajo tudi interni postopki znotraj parlamenta, ki lahko marsikaj prej rešijo in marsikaj prej naznanijo. Nam je samo pomembno, da ljudem pokažemo, kakšna praksa se odvija v politiki, kako zelo je krnjena demokracija s tem, ko ti podkupujejo ali pa želijo podkupiti poslance in kako z grožnjami želijo vplivati na odločanje o demokraciji sami. Lahko potrdite to informacijo, da je bilo rečeno, da se bo enemu od vaših poslancev zanj zbralo 1 milijon? Ne morem govoriti o številkah, zaradi tega, ker niso jasne zdaj še v tem momentu, ampak so se take stvari dogajale. Se pravi, je bilo neposredno ponujeno denarno nadomestilo za to, da ne glasuje za Janeza Janšo? Ali pa celo, da prestopi v druga krila. In to, kar ste rekli, da boste skušali rešiti v okviru parlamenta, so bili to posamezniki iz drugih poslanskih skupin? Za druge poslanske skupine jaz res težko, pa ne želim govoriti. Napačno sem zastavila vprašanje. Da se je zadolžilo nekatere poslance, da bojo skušali preprečevati z nespodobnimi ponudbami vaše poslance. To vas sprašujem, ali so prišle te ponudbe od poslancev? Ne direktno od poslancev, ampak tudi poslanci so se dobivali na kavah z našimi poslanci. Direktno niso navajali nobenih ponudb, eventualno le to, kdo iz sveta gospodarstva jih bo kontaktiral. No, ker govorilo se je, da naj bi se denar zbral strani energetskih družb in gradbenih družb. To drži? Tega ne vem. Kje bi oni dobili denar, ampak dejstvo je, da se je ta denar zares ponujal. Še eno osebno vprašanje. Spet vaš oče je razkril, da ne jeste zunaj, zato ker morate zelo paziti, kaj vnašate v telo. To drži? To sem že govorila z gospodom Požarjem. Jaz v času, ko so bili pritiski manjši, pa ko je bilo malo več prostega časa, sem bil res discipliniran pri prehrani. Pa bolj je to dejstvo, zakaj sem se prehranjeval več ali manj doma. Ampak ni nobenega drugega razloga, zdaj pa itak ni tega časa, tako da se prehranjujem povsod, kjer se le lahko, pa ko imam moment za to. Spomnim se, da ste razlagali takrat pred snemanjem z gospodom Požarjem, da pazite, da odstotek maščobe ne preseže v vašem telesu 4%. Zakaj vam je to pri 44 letih pomembno? Ne vem, jaz rad premagujem samega sebe, to se mi zdi en tak podatek,
za katerega vem, da ga ne more doseči marsikdo ali pa ga lahko dosega zgolj nekaj promilov ljudi in samo na ta način se dokazujem sam sebi. Ni posebenega razloga, ampak zdaj sem ta odstotek prebil, zaradi tega, ker sploh nimam možnosti, da bi živel na tak način, kot sem včasih. Kakšen je? Je 5? Zdaj, v tem momentu ne vem, lahko se ocenjujem, ampak smo že blizu 8, po mojem. Rekli ste, da niste zamerljivi, ko ste komentirali določene stvari, ki so se dogajale, pisale, govorile. Ali ste nezaupljivi in previdni? Pa vam bom povedala, zakaj vas to sprašujem. Pripeljali ste v bistvu v parlament ljudi, vsaj za 2, recimo vem, ki sta že dosti časa z vami, in na katera se lahko zanesete. Ne? In tudi odločili ste se, da boste zamenjali generalno sekretarko Državnega zbora. Vi ste rekli, da je 12 let dovolj, ampak verjetno obstaja tudi kakšen bolj vsebinski razlog, da si ne želite, morda da vam kdo kaj potakne. In se v življenju rad odločam tako intuitivno, kot racionalno. Ne? In največkrat verjamem svoji intuiciji. In kar se zaupljivosti tiče, bi rekel, da včasih rad odigram neko simpatično naivnost, ampak včasih mi deluje, da mi je precej bolj jasno, kot marsikomu drugemu in seveda, to je normalno. Pač vsak vodja parlamenta, vsak predsednik parlamenta na zaupanje pripelje določeni ljudi in tudi jaz sem jih pripeljal in tudi generalno sekretarko smo zamenjali, ne zaradi razloga, ker ji pač ne bi zaupal, ampak zaradi tega, ker je gospa zelo dobro upravljala svoje delo, ampak 12 let in je po moje prav, da se neka svežina v politiko pripelje. S tem nočem biti žaljiv, da je gospa, ne vem, že dovolj zrela, da bi kamorkoli mogla iti, ampak menim, da je čas samo za neko svežo moč. Čisto nič drugega, ampak v vsakem primeru zamerljiv nisem. To politiko v resnici razumem, vem, kako stvari tečejo, tudi z marsikom, ki je pokazal kisel obraz ob moji izvolitvi, sem povedal, da popolnoma razumem, da to ni zaradi tega, ker mene osebno ne bi maral, ampak samo zaradi tega, ker so imeli ljudje zapeljane določene posle in so se jim teh hišice iz kart zarušile v 5 minutah ob moji izvolitvi in ne zamerim jim pač nobene težke besede, pa nobenega blaženega očitka, ki so ga v 2 urah mrcvarjenja mene v parlamentu izrekali. Ne. Pravzaprav se zavedam, da je politika nekaj kot človek, ne jezi se, govorimo o real politiki, ne, in pač včasih dobivaš, včasih izgubljaš, ampak zaradi tega ne boš jezen na nasprotnika. Ste dali pregledati prostore svoje, ker imate kabinet, če je kaj nastavljeno, kakšne naprave? To pride v skladu z načrtom varovanja, to upravi policija samo od sebe. Kaj vam je najtežje na funkciji predsednika Državnega zbora? Da več ur sedite v dvorani, da poslušate prepire, ki jih je kar nekaj, mandat bo očitno kar zahteven, a ne? Poslušate tudi očitke, da večkrat povozite poslovnik, predvsem kar se tiče teh zavračanja postopkovnih predlogov, ali kaj drugega? Kaj vam gre najbolj na živce? Ravno to, da pa sem navajen vsega hudega v politiki, ampak ravno to, da poslanci bistveno preveč časa ali pa celo največ časa namenjajo ideološkim razprtijam. Ne? In prva moja seja parlamenta, ki sem jo gledal, se je 85%, oziroma že prva seja mandatno-volilne komisije, na kateri sem bil prvič prisoten, to je bil tisti petek 10. aprila, se je 85% razprave odvijalo v SDS pa anti-SDS naboju. Sploh ne v vsebini. Pa bi lahko, mislim, kar se vsebine pa dela za ljudi tiče, to razpravo zaključalo v 7-8 minutah, tako kot sem jaz zadnji svoj kolegi v 2 minutah. In to me je najbolj razočaralo. Ne. Potem Se mi zdi tudi, da je v bistvu osebnih odnosov, osebnega sovraštva ob tej demonizaciji Janeza Janše, ki mu je seveda marsikaj tudi mogoče upravičeno očitati. Ampak se mi zdi, da je tudi precej tega v politiki, vsebine bolj malo res. Seveda, zdaj, kar se tiče gospoda Janše, jaz imam pač o njemu neko svoje mnenje in tudi ni skrivnost, da sva bila vedno ali pa skoraj stalno na nasprotnih bregovih. Ampak da je pa on tvoja edina retorična vsebina,
je pa neprimerno v politiki. Ne? V politiki pričakujem, da bojo stranke imele nek svoj program, neko svojo vsebino, nekaj, za kar se bojo zavzemali, prepričevali poslance, ne jim to potrdijo z diskurzom, ne? Prepričevali glasove, da dobijo. Se pravi, v vsakem primeru, da bi se ukvarjali z neko vsebino. Ne more se ti ukvarjati samo z enim človekom, kot neka velika stranka, in če ti vzamem tega človeka iz besednega zaklada, ti v resnici nimaš več o ničemer govoriti. Kakšen je tvoj namen, kakšno je tvoje poslanstvo v takem primeru? Ne? Ali pa pridi pa reci, jaz sem tukaj zato, da ta človek ne zmaga. V redu. Zdaj, kdor te bo volil zaradi tega prav, kdor te pa ne bo, je pa tudi prav. Ne? Ampak nikakor pa ne celo svojo politiko ne sme sloniti na taki zgodbi. No? Se pravi, potem pa, ne, ko kandidira za mesto predsednika državnega zbora neka X oseba ali pa Zoran Stevanović, spet v vseh svojih ekspozejih 85% govori o Janezu Janši, kakšno vezo ima to. Ne? In se vrnem samo še na tisto poslovnik, pa eventualno kršenje. Jaz sem res dokazal, da to znam delati. Včasih imam, Suzana, občutek, da sem tam že 100 let. Res poznam zgodbo, poznam ustroj, poslovnik sem resno študiral in sem to tudi od dneva ena pokazal. In poslancem in vsem, da imam prav. In na koncu, ko sem jim nekateri od njih učitali, da kršem poslovnik na kakršenkoli način, so jim pol njihovi v dnevu ali dveh dokazovali, da imam prav. Ne? In dejansko zadeva teče tako, kakor more. Umirila se je samopašnost določenih poslancev in to jaz mislim, da jim večjo ego bolečino povzroča kot karkoli drugega. Vidim pa, da so bili nameni določenih posameznikov, da me več ali manj samo sprovocirajo. Ne? To so ravno hotela reči, Ja. ne? Pa se niste Ampak dali, jim ne uspe jim, no? In zdaj njim ni jasno, zakaj jim to ne uspe. Jaz verjamem celo, da so zavedeni, da niso tako pokvarjeni, da bi želeli nekaj takega početi, ampak da so mainstream mediji določeno etiketo o meni ustvarjali, kot nekega gromovnika, kot človeka, ki je prišel z ulice in želijo to ulico iz mene potegniti ven pred parlamentom, pa jim to kar ne uspeva. Ampak jim tudi gotovo nikoli ne bo uspelo. Ne? In včasih, ne, jaz se zavedam tudi tega dejstva, ne, da so mediji o meni pač neko mnenje v določenem delu, predvsem aktivnem, politično pismenem delu javnosti ustvarjali. Se veste, jaz sem bil neprestano v neki medijski blokadi, dokler ni moja glava poštrlela malo ven. Pa so me začeli po tej glavi tepst, ne, da me spet umirijo in so s tem ustvarjali neko etiketo javnosti. In zdaj, ko gledam te valove navdušenja, ne, politično pismene pa aktivne javnosti nad mojo retoriko, nad mojimi nastopi, nad mojim vodenjem vsej, sem včasih prav malo užaljen, kot da bi me ljudje prej imeli res za nekoga, ki take stvari niti približno ne bo znal. Zagotovo niste tako emocionalni, kot je bila vaša predhodnica, razlikujete se od nje, to je zagotovo, ampak v eni stvari pa mene spominjate na njo. Kaj mislite, v kateri? Težko reči. Ona se je privoščila komentiranje in polemiziranje pozicije predsednice državnega zbora in to tudi vi počnete, ne? Včasih pokomentirate, poparlamentirate malo s poslanci. Ja, v bistvu samo v tistih momentih, ko bi rad obrazložil svojo odločitev. Težko je nekoga, ki ti neprestano skače v besedo, ko krši red na seji, drugače umiriti, kot na ta način, da mu plastično uprizoriš, kaj narobe počne. Eni pač razumejo, eni ne. Dogovorili ste se zdaj z Resnico, razdelili ste članstva v parlamentarnih delovnih telesih. Levica pa je predlagala tudi spremembe v delu, kar se tiče tajnega glasovanja, ne? Oziroma glasovanja o mandatarju. In vaša poslanka Katja Kokot oziroma vodja vaše poslanske skupine pravi, da bi morali biti vsa glasovanja javna. Gre za to, da so bile glasovnice ob vaši izvolitvi na nek način označene. Levica, SD in Svoboda bi radi to preprečili. Sami ste dejali, da
predlagane spremembe Poslovnika Državnega zbora podpirate. Kaj pa glede tajnosti glasovanja, da bi bilo pač to, kar pravi vaša vodja poslanske skupine, da ne bi bilo pač tajnega glasovanja več v Državnem zboru in bi te dileme odpadle? To tajnost glasovanja je zelo težko zagotavljati. Zato, ker je vprašanje ne zdaj dobro. Razumem, da se določena srednja še vedno ne more sprijazniti s tem, da je v parlament prišla nova politika in da je prišel nov predsednik Državnega zbora. To je jasno. In to označevanje glasovnic v bistvu je res neprimerno, ampak ne pomeni popolnoma nobene kršitve. Ne zakonov, ne poslovnika, ne ničesar. Jasno je, da je glasovnica veljavna, če je iz nje jasno izražena volja poslanca, tako je tudi na volišču, konec koncev, kar se tiče normalnih volitev za državljane. Jaz se ne strinjam, da se riše karkoli zaradi tega, ker je otročje. Ne glede na to, kako zelo je lahko hudomušno, pa ne glede na namen ali pa motiv tega risanja po teh glasovnicah. Ne. Ampak nikakor pa to res nima veze z tajnostjo glasovanja. S tajnostjo glasovanja ima zame bistveno večji problem naznanitev svojega glasu. Zato, ker ti poveš, kako boš glasoval in s tem avtomatsko naznaniš vse ostale, kako bodo oni glasovali in porušaš tajnost glasovanja. Obstrukcija je demokratičen pojem, ampak po drugi strani spet pustiš, da ljudje ali pa da cela javnost ve, kako je kdo glasoval. Se pravi, ta tajnost glasovanja je že toliko uničena v vsej tej zgodbi, da bi bilo mogoče res najbolje, in to smo mi tudi pred volitvami govorili, da tajnega glasovanja sploh ne bi bilo, zato ker ne obstaja. Če mi glasujemo tajno in če čez 3 minute mediji pridejo in točno povejo, kako je kdo glasoval, kaj je fora tajnosti glasovanja? Ampak meni se, recimo, dejali ste, da se strinjate s predlaganimi spremembami, meni se zdi pretirano, da bi se poslancem recimo odrekalo možnost, da imajo s sabo telefon, da ne bi pač slikali glasovnic. Ne. Ja, ta problem, kakor razumem, iz leta 2018, ko je gospod Šarec odredil svojim poslancem, da slikajo tiste glasovnice. Zaradi svoje varnosti. Zaradi, recimo, varnosti, ok, ampak to je res nekaj tacga, ki se mi ne zdi popolnoma sploh pomembno. Ne? Se pravi, ni problema, dajmo podpreti nekaj, da bo drugače, da se izognemo, bi rekel, tej hudomušnosti pri samem glasovanju, ampak še vsem mislim, da bi bilo mogoče res celo prav, da se pač tajno glasovanje ukine, naj se javno glasuje, naj vsak ve, kako si glasoval in to je to. Deva reči, kakšno v medijih. Dejali ste, da ste 10. aprila na svoj račun, oziroma da se na vas vlivalo veliko gnojnice. Ne? 10. aprila ste bili izvoljeni za predsednika Državnega zbora. Kako ocenjujete slovenske medije? Zakaj takšen aktivizem dejansko postajajo akterji dogajanja in ne več samo opisovalci dogajanja? Nekateri mediji, nekateri novinarji skušajo vplivati na to, kaj se dogaja. Sami ste se lahko prepričali, pa dolgo časa spremljate politiko, veste, da kateri predsednik Državnega zbora po vrsti sem, pa mi vi povejte, če ste kdaj videli tak odziv, tak negativen medijski odziv, sploh v srednjih medijev do enega predsednika, kot v mojem primeru. Se pravi, jasno je bilo edino to, da moja izvolitev ni imela nobene veze ne s koalicijo, ne z opozicijo, ker je sprememba, glede na to, da so v preteklosti večkrat manj vedno koalicije postavljale predsednika Državnega zbora in tukaj je bilo še vse odprto. Kdo bo naslednji mandatar, kdo bo naslednja koalicija, kdo bo naslednja vlada. In mediji so po dogovoru očitno in pred volitvami, ko nam je začelo kazati, da bomo jeziček na tehnici, in po volitvah predvsem začeli vršiti res bolan in brutalen pritisk v prvi vrsti name, v drugi vrsti na našo poslansko skupino z namero, ali pa s prepričanjem, da bomo se mi zlomili pod temu pritiskom in da bomo vstopili nujno v vlado gospoda Goloba, da bomo imeli nek mir pred temi istimi mediji. V bistvu obstajajo principi korenčka, obstajajo principi palce, oni so izbrali bič. No, Mladina je tista, ki je prva objavila, da boste postali predsednik Državnega zbora. Glede na to, da Mladina nima virov na desnici, kjer ste se morebiti o tem pogovarjali ali ne, je
očitno, da so skušali preprečiti na ta način, a ne, vašo izvolitev. Vsaj tako si jaz razlagam, pa nisem edina, tiste objave, ki so jo potem povzemali vsi ostali in jasno je tudi, odkot je to prišlo. Ta informacija bi lahko prišla odkot po vašem mnenju. Samo iz... Ta informacija je prišla zagotovo iz kabineta stranke Svoboda. To zato, ker je gospa Irglova omenila takrat. Kaj pa, zakaj mislite? Ne, gospa Irglova je to v šali, zares v šali rekla približno 10 dni pred mojo izvolitvijo. Takrat smo se dobili na pogajanju z gospodom Golobom. Prisotni so bili še predstavnica stranke Vesna Zgojznikova, tako, potem Luka Mesec, Matjaž Han s svojo sekretarko, jaz s svojim sekretarjem in pa Anžej Logar ter Eva Irgl. Vodil je ta, bi rekel, pogajanja gospod Golob, ob njem je sedel gospod Grah, njegov sekretar. In debata je tekla, vmes je bilo malo heca in je rekla Eva Irgl v popolnem hecu, da si pa predstavlja mene kot predsednika državnega zbora. Jaz se tudi igral nisem s tisto idejo v tem momentu. Ne. In največja scena v tem momentu je bila ta, da so to pravzaprav res vsi podprli, ampak prav tako v smehu, ne, in z določenimi figurativnimi pozicijami, pa to bi bilo dobro, pa kar redarja bi imeli pa v tem momentu. Ne. In to se je tukaj zaključilo. No. Naslednji teden v sredo sem se jaz sam dobil z gospodom Golobom in smo debatirali o tem. Seveda ni džentelmensko, ker sploh ne bi pričakoval od nobenega zrelega politika, da potem sekretarja pošle v medije, da ta razlaga in ob tem še laže, kaj sem jaz pravzaprav zahteval, ampak je bil predlog strani gospoda Goloba, da jaz podprem gospoda Hana, oziroma da naša stranka podpre gospoda Hana za predsednika državnega zbora. In jaz sem mu iskreno povedal, da nimam težav s tem, razen, če bo imel naš ta sredinski trojček svojega kandidata. In za mano je prišel v kabinet gospod Logar, in je očitno prišlo do tega, da mu je Golob to ponudil. To zdaj ugibam ali pa predvidevam lahko, in ko je to Logar zavrnil, je očitno Golob predvidel, da bomo mi imeli svojega kandidata za predsednika državnega zbora. Čez pol ure je Mladina o tem napisala članek. Kako ocenjujete, ker ste na začetku rekli, da se bom navezala zdaj na to, kar ste povedali. Na začetku ste rekli, da bo Janez Janša najverjetneje mandatar, ne zaradi svoje izjemne sposobnosti, ampak zaradi nesposobnosti druge strani, se pravi Roberta Goloba. Kako ocenjujete kot politik tudi to, kar je Gibanje Svoboda naredilo in omogočilo v bistvu gospodu Logarju in demokratom, da se nehajo pogajati z Gibanjem Svoboda o vstopu v vlado, da je izvršni odbor Gibanja Svobode sprejel sklep, da se bodo pogovarjali in nagovarjali in skušali pridobiti za podporo Golobu posamezne poslance demokratov mimo gospoda Logarja in potem gre gospod Grah še to razlagati na televizijo javno. Kakšna strategija politična je to? A je to stvar arogance ali je to stvar resnične nesposobnosti? Ali... Pa to presodite sami. Ampak je ne, vaše mnenje me zanima, jaz imam že svoje. Jaz imam svoje mnenje o tem. Dejstvo je, da je stranka Svoboda, pa z vsem spoštovanjem do določenih posameznikov v tej stranki, nastala leta 2022 kot stranka za vladanje. In kot neko podjetje, ki ni šla niti toliko daleč, da bi zbrala 200 ustanovnih izjav, ampak so ad hoc pobrali eno drugo stranko in to naredili kot neko stranko za vladanje. In danes jim to ne gre od rok, zaradi tega, ker niso namenjeni kot stranka za opozicijo. In v borbi, da ostanejo stranka za vladanje, so delali res ogromne napake. In ena od napak je bila podcenjevanje ali pa aroganca do ostalih strank, ki so pa tudi dobili zaupanje javnosti in se uvrstile v parlament. Nikoli se to ne sme zgoditi na ta način, da ti javno poveš, da boš šel na kakršenkoli način, ne bo to zakonit ali pa nezakonit, do drugih poslancev in da jih boš poskušal pridobiti na svoj mlin, na kakršenkoli način. To je bila samo ena v vrsti napak.
Zanima me, če ste slišali tudi vi to, kar je pač meni iz okulisja bilo rečeno, da je Svoboda v tej svoji aroganci ali pa želji, da ostane na oblasti, zlorabila tudi določene baze podatkov, ki niso javne. Da bi prišli do ljudi, ki so blizu vam, vašim poslancem, blizu poslancem recimo demokratov. Jaz zdaj ne vem, če so res zlorabljali tudi ta centralni register prebivalstva, ne? Ampak me zanima, ste slišali tudi vi, da so probali dobiti različne poti na različne načine, morebiti tudi ne povsem zakonite podatke o tem, na koga vse bi lahko vplivali, da bi poslanci pač ne glasovali za mandatarstvo Janeza Janše. Ja, jaz sem o tem govoril že pred samimi volitvami, na kakšen način je potekala povezava določenih varnostno-obveščevalnih služb, stranke Svoboda in pa medijev. In na kakšen način se je to vse odvijalo. In začel se je kar se nas tiče, bom samo govoril, da ne govorim za druge, začel se je že nekje meseca januarja, ko je prišla prva anketa Mediane za RTV, da nam dobro kaže in da se bomo verjetno uvrstili v parlament. Že takrat so vplivali na določene posameznike na Pop TV-ju, ki so potem predvsem z gospodom Tepino in gospodom Božičem prišli do določenih nekih razkritij iz moje preteklosti, ki jih jaz v resnici zares nisem nikoli skrival, ampak se je že takrat jasno prvo opozorilo zoper mene izreklo, vsako minuto tvojega življenja bomo preverili in karkoli si že v špiču, bomo to javno naznanili. Na koncu jim je to odbilo ob glavo, ker so ljudje v meni videli žrtev zaradi tega. Veste, če si ti star 19 let, pa če to priznaš, da si naredil pri 19 neke napake in da ti to nekdo učita po 25 letih kot nekaj sporenega, je bilo ljudem popolnoma jasno, in v tem momentu sem že videl, kdo točno iz policije je te dokumente predajal obema posameznikoma, ki sem jih zdaj omenil, ampak naknadno se je pa v zgodbo vključila še Sova. Določeni predstavniki Sove so celo hodili k mojim prijateljem iz preteklosti in jih prepričevali, da naredijo samo, da ne nekaj naznanijo iz moje preteklosti in ne to potrdijo in da bodo za to dobili določene usluge. Celo enega znanca so poklicali takoj po volitvah in mu rekli, da mu ustavijo kazenski postopek na sodišču, ukolikor na kakršenkoli način mene onemogoči pri mojem delovanju. To je zagotovo. Zdaj, ne bom operiral s temi. Te zadeve niso prijavljene, ker Sova pač ne more tako delovati, se verjetno niso delovali po uradni dolžnosti, a ne? Saj še bodo. Jaz vam zagotavljam, da bo v tem tednu že ali pa v začetku naslednjega tedna z strani poslanske skupine Resnica podana zahteva za preiskovalno komisijo, ki bo dobro preverila predvsem delovanje v kampanjskem času, v predvolilnem obdobju in povezave z NPU-jem, z Sovo in pa z vodstvom policije. Vi ste dejali, ne, da vam sledijo obveščevalne službe, da vas spremljajo. Hkrati pa ste sami, če drži res to, kar ste povedali, uporabili obveščevalni ali protiobveščevalni trik, ne vem, kako se temu natančno reče, ko ste dejali, da ste dali svoj telefon kolegu, ki je šel na sestanek s predstavnikom Petrola. Ne. To je tipična obveščevalna fora, a ni? In tudi recimo prej ste rekli, da se delate včasih naivnega, ne? Recimo to potezo sem pa razbrala jaz pri tem, ker niste povedali nekaj časa in pustili, da pač kritizirajo, da Resnica ne bo imela predstavnika oziroma ne bo vodila KNOVS-a in KNJF-ja, ne? Ja. Mislim, to kdo svetuje? Ali to sami razmišljate, kako boste strateško? Zato sem vam povedal, da včasih odigram simpatično naivnost, ampak da so mi stvari v politiki bistveno bolj jasne, kakor to zgleda včasih na prvi utrip. Ampak ni bilo samo takrat, ko ste rekli za ta telefon, dvakrat smo testirali zadevo, enkrat ob pomoči enega znanega slovenskega influencerja, ki je pri svoji hišni preiskavi dal en podatek ven in potem je ta podatek prišel do stranke Svoboda. To govorite gospodu Repiču, a ne? Ja, iz stranke Svoboda pa medijem. Drugič je bil ta moj telefon, na kakšen način so me sledili do domnevne zidanice, kjer jaz v resnici nikoli nisem bil. Če bi jaz tam bil, bi oni vedeli, da sem bil jaz tam oziroma bi to že zdavno pokazali javnosti.
Tretja stvar je pa seveda ta, da zadnje vprašanje je bilo. To ste že odgovorili, da se delate Ja, včasih ja. naivnega, ampak če vam to svetuje, te obveščevalne fore, da Ne, pač. nihče, ampak tako, kot sem rekel, tudi jaz nisem popoln novinec v tej politiki, nekaj kilometrine imamo in točno vem, kako se stvari streže. Poznam pa tudi ustroj, pa delovanje varnostno-obveščevalnih služb, poznam tudi ljudi, ki v tej zgodbi sodelujejo. Svoboda se je v določenem momentu celo odločila, da bo del Urada za varnost in zaščito, zdaj se to imenuje po moje Center za varnost in zaščito, odtrgala iz policije in ga nekako namestila v neko svojo službo vlade in na koncu je tudi te fante tam izkoristila na način, ki pač ni primeren. To bi mogli biti profesionalci, ne pa politični agitatorji. Rekla sem že, da bo ta mandat vsaj tako kaže naporen tudi za vas, tako kot predsednika Državnega zbora, glede na to, kako živahni in polni energije in idej so v verjetni bodoči opoziciji. Bo pa verjetno zahtevno tudi za vas kot politika, recimo, in za vaše kolege, zdaj tukaj govorimo o pritiskih nevladnih organizacij, o pritiskih sindikatov, ki se zdijo, mogoče se ta ocena zdi nesramna, ampak vendarle kot podaljšek leve politike. Se bojite tega? Ste razmišljali o tem, kako zdržati te pritiske? Jaz mislim, da je to celo pričakovano. Zdaj je samo odvisno, kako zelo jim bodo osrednji mediji pri temu pomagali. Treba je samo razumeti to, da če mi predlagamo en zakon kot poslanci ali pa kot politika, da ne bomo hodili v navzkrižje ali pa da naš pandan ni civilna družba, ampak nasprotniki v politiki, ki pač takim zakonom nasprotujejo. In tudi jaz osebno povem, da se bom udeleževal soočen samo s tistimi, ki predstavljajo neko politiko, ki temu nasprotuje, nikakor pa ne s predstavniki sindikatov, predstavniki domnevne civilne družbe in podobno. So se tudi sindikati zdaj v tem primeru pokazali kot podaljšana roka določenih strank, pa se so vendar predsedniki sindikatov, ki nasprotujejo recimo temu dobremu interventnemu zakonu, so bili kandidati, ne vem, stranke Levica na volitvah in to ne samo enkrat. Recimo. In ena delavska pravica ni kršena s tem interventnim zakonom. Jaz si sindikat predstavljam kot združenje, ki ščiti delavske pravice. Ko je v prejšnjem mandatu prišlo do tega, da se je pokojninska reforma sprejela, smo mi zbirali podpise za referendum kot politična stranka, da stopimo v bran delavcem, da ne delajo 2 leti več, da se jih ne maltretira dlje časa. Ne. Sindikati so bili takrat modro tiho, zato ker je ministrstvo Mislim, razen sindikata gasilcev. Ja, gasilci pa mislim, da zavarovalničari pa še nekateri so nam pri tem pomagali. Ampak zdaj govorimo o točno teh sindikatih, ki pač nasprotujejo zakonu. In to je najmanj dvolično, kot sem pa že večkrat povedal, mene ta dvoličnost v resnici najbolj moti. Glede teh nevladnih organizacij, zame so nevladne organizacije prostovoljni gasilci, društva za zaščito živali, ne vem, potem humanitarne organizacije, nikakor pa ne more biti nevladna organizacija nekdo, ki neprestano politično agitira. Prebrala sem vaš program tudi v tem delu. Nimam nič proti temu. V redu, politično agitire, ampak ustanovi svojo stranko, pojdi na volitve, lahko greš kot neodvisna lista po določeni pogoji na volitve, izmeri se in da mi zares vidimo, kakšen glas ljudstva si ti in koga ti v resnici predstavljaš. Drugo je pa vse samo v bistvu politični aktivizem in pa podaljšana krila določenih strank. In to se zdaj izkazuje. V vašem programu piše, glede nevladnih organizacij, da je treba pogledati, katere so tiste, ki so dejansko nevladne in katere politične. Bomo videli, če boste pri tem vztrajali, glede na pritiske. Smešna mi je bila in tudi kar precej viralna je bila vaša izjava, da vas ne zanima ali pa koga zanima, kaj pravi Luka Mesec. Par dni nazaj si je neko izjavo o zaskrbljenosti oziroma pozival vas je gospod Borut Sajovic, vodja poslanske skupine Gibanja Svoboda, da se boste pač odločili, na katerem stolu boste sedeli. Vas zanima, kaj govori on ali tudi ne? Nikoli, tako kot sem že odvrnil javno gospodu Sajovicu, meni je že to problem, da bi jaz sam kadarkoli povedal gospodu Sajovicu, gospodu Mescu, gospodu Janši, gospodu Vrtovcu, Logarju, komurkoli, kaj on more delati.
To so predstavniki svoje stranke, predstavniki svojega dela volivcev. Zame pomeni politična kultura to, da ti zastopaš voljo lastnega volilnega telesa za vsako ceno. In jaz ne morem vplivati ne na drugo stranko, ne na voljo volivcev drugih strank. In to mi je smešno, da nekdo potem misli, da lahko vpliva na nas. In od 10. aprila predvsem, ali pa že od 22. marca se določene stranke samo ukvarjajo še z nami, z našimi predvolilnimi obljubami in pa z voljo naših volivcev, ki je pa popolnoma ali pa diametralno nasprotna vsemu, kar oni predstavljajo. No, omenila sem, da imate v programu zapisano to glede nevladnih organizacij, da je treba malo preveriti, katere so dejansko nevladne, katere so pa bolj politične ali pa se ukvarjajo predvsem s politiko. Tukaj se ujemate z gospodom Janezom Janšo. Mi lahko poveste, katere so pa recimo tiste stvari, od katerih ne boste recimo zagotovo odstopili. Jaz ne vem, kako boste udejanjali, zdaj, ker dejansko ne boste del koalicije, ne? Ampak recimo v programu imate zapisano, da boste kazenski zakonik dopolnili s členom o političnem kriminalu. Ne vem, kaj ste s tem menili, boste povedali kakšen konkreten primer. Razpustitev KPK-ja, ukinili bi elektronsko vinjeto, ker to omogoča sledenje. Potem v zvezi z zdravstvom ste zapisali, da imamo samo 3% zdravnikov privatnikov in če ti 3% ogrožajo 97% državnega zdravstva, potem imamo v naši državi problem. Ampak vprašala sem vas v bistvu, katere so tiste točke, od katerih ne boste odstopili in boste pri njih vztrajali, hkrati kako boste dosegli z grožnjami, da ne boste podpirali koalicijo ali kako? Ne, ni nujno, da se vse dosega z grožnjami, obstajajo tudi bolj mehke metode, ampak v vsakem primeru bomo dali vse od sebe, da naredimo res dobro strategijo za antikorupcijsko delovanje, ker je to trenutno daleč največja rak rana Slovenije. Mi smo zagotavljali določene obljube, od katerih pač ne moremo odstopati, ne. In to pomeni tudi ta referendum glede članstva v NATO, povečevanje suverenosti države, sploh glede samostojnosti odločanja. Jaz sem to zadnjič tudi vsem predsednikom parlamentov Evropske unije povedal javno v Kopenhagnu, da si želimo čim večje možnosti ali pa samostojnega odločanja v okviru evropskih organizacij. In pa, kot veste, mi imamo tudi dobro strokovnjakinjo na področju zdravstva Sabino Senčar in tukaj bomo upoštevali njene predloge, kar se tiče spremembe zakona o nalezljivih boleznih, ki je zdaj pač narejen tako, da ob morebitni ali pa predvideni naslednji epidemiji, da lahko spet počnemo take traparije, kakor smo jih v COVID času, in pa v bistvu v vsakem primeru, da se uredi, zdaj ga bomo mi tudi verjetno predlagali, da se poslance lahko nenapovedano in vedno testira glede prisotnosti drog. To je zdaj na kratko pa na hitro tisto, kar želimo v relativno kratkem roku speljati, sproti bomo seveda videli. Mi si želimo čim nižjih davkov, želimo omogočati podjetnikom, da delajo, želimo povečati plače delavcem, želimo ohraniti pokojnine take, kot so, ne glede na to, ali si upokojen želi delati še naprej ali ne, ali pa jih povečati seveda na nek pameten način. In v vsakem primeru je vse to seveda izvedljivo, če politiko vključi samo malo zdrave pameti ali pa logike. Mi boste potem povedali, kako bi financirali vse to, kar ste našteli, ampak vas bom vprašala, ker ste omenili, da boste predlagali nenapovedano testiranje na droge. Kako bo to na prostovoljni bazi? Boste poslance obvezali? Na kakšen način? Jaz mislim, da se da urediti, ne, celo mogoče s poslovnikom bomo videli, ne, na kakšen način gre to pravno skozi, ampak če so poslanci pripravljeni na kaj takega, potem ali pa tudi preventivno lahko dobro deluje, ne, tudi če so pripravljeni, da se jim to lahko odredi ali pa da vedo, kdaj se bo to zgodilo. Ampak taka stvar bi bila prav, da je nenapovedana. Mi smo tukaj celo pač rigorozni v določeni zgodbi, ne govorimo samo o odvzemu krvi in urina, ampak mogoče celo lasu, ki pokaže za dlje časa nazaj, ampak dejansko opažam včasih v diskurzu določenih poslancev, da ne delujejo
posebej prisebno v nekih momentih in take stvari se ne smejo pojavljati. Mi imamo zakon o javnih uslužbencih, ki o takih stvari govori, mi imamo zakon o delovnih razmerjih, ki o takih stvari govori, ne vem, zakaj se ne bi upoštevalo načelo enakosti pred zakonom. Zdaj, če ne sme Vas lahko čistilka... vprašam, kdo se vam ne zdi priseben, ne boste konkretni? Ne, bi zdaj pa tudi ne spomnim se pač na socialnih omrežjih sem velikokrat kakšne mimike opazil, ki kažejo na prisotnost določenih substanc, ampak zdaj res ne vem, kdo bi to lahko bil. Je pa dejstvo, da je čistilka, ki dela v osnovni šoli, mora biti trezna, mora biti prisebna in zakaj bi bil poslanec privilegiran v odnosu na njo. Se tudi ob sprejemu oziroma v pregledih v kakšne službe, sama sem bila v preteklosti recimo deležna, ko sem delala nekaj časa v NLB-ju, da so me testirali tudi, pač ni bila kršena moja pravica zaradi tega do ničesar. Vi pravite, da to, kar se nekaj, da vas bom vprašala, financiranje, odkot pač vse te zadeve, ki ste jih naštevali, ne več za ljudi, 3,5 milijarde, mislim, da je evrov letno, da se izgubi zaradi korupcije. Kje bi vi prihranili? V katerem delu? Recimo pri gradbenih poslih, tukaj se govori zelo veliko o aneksih, ki so morda upravičeni ali ne. Tudi v omejevanju konkurence bi rekla, da se da kaj reči. 3 sektorji so tisti, kjer jaz vidim, da odteka največ denarja skozi korupcijo. Prvi je zdravstveni, potem je seveda gradbeno-cestninski sektor in pa bančni sektor. In na teh 3 pozicijah se da res prihraniti veliko denarja. Pa ne gre samo za to, ker jaz se strinjam tudi s tistimi, ki nam oporekajo, da je to pač neizmerljivo, ne? Da bi ti zdaj rekel, zdaj bom pa na pol omejil ta znesek in bomo imeli zdaj v budžetu 1,750 več, ne? Razumem. Ampak tukaj se res da veliko narediti. Potem so tukaj financiranja socialnih transferjev. Res imamo poplavo in socialnega turizma in pa neupravičene zlorabe socialnih transferjev. Potem sva govorila o financiranju nevladnih organizacij, ki to v resnici niso, ker ne pomenijo javno korist. Ni to civilna družba. In potem je tukaj preobsežna javna uprava, ampak zdaj res ne govorim o prvih prstanih javne uprave, to so delavke na upravnih enotah, policisti, gasilci, vojaki, potem vse tisto, s katerimi imajo ljudje prvi stik in ki jim predstavljajo neko ogledalo države in se ponavadi znašajo na njih, čeprav so ravno ti ljudje najbolj kadrovsko podhranjeni in najmanj plačani. Imamo pa mi en kup enih zalednih pisarn in pa zalednih služb, ki so pa preobilne in kjer so bruto plače zares visoke. In izmeriti enostavno na določenih direktoratih, agencijah, uradih, ministrstvih, KPI-je, produktivnosti teh delovnih mest in zaresno potrebo potem, in če bomo mi naredili nek flexicurity, saj nikoli ne bo idealen, da bomo mi vzpostavili tako fleksibilnost dela, da bomo človeka lahko hkrati odpustili, naslednji dan pa že zaposlili, ne? To je zelo težko pričakovati, čeprav recimo zdaj na Danskem, ko sem bil, sem videl, da oni to dejansko imajo. Oni zamenjajo po 10 služb v svojem življenju ali pa v karieri in ne bojijo se izgube službe. In njihovi sindikati nikoli ne varujejo delovnega mesta, ampak človeka, kar pomeni, da če ti v enem podjetju zdaj nisi več potreben, boš pač šel z tega delovnega mesta, ampak se bodo vse sile, tako država kot sindikat, kot delodajalec, potrudili, da boš ti že naslednji dan zaposlen na istem ali pa primerljivem delovnem mestu in boš pač delal naprej, ne. In to je neka logika preteklosti, s katero mi moramo slej ko prej opraviti in v vsakem primeru jaz mislim, da so to stvari, kjer lahko mi res prihranimo goro denarja in v bistvu omogočimo večjo blaginjo in pa večjo kakovost življenja ljudem. Tudi pri vprašanju socialnih transferjev se vaš program v precejšnji meri ujema tudi s programom SDS-a, ker ste govorili o socialnem turizmu in o socialnih transferjih. Podatki SURS-a kažejo, kako se, iz katerih držav nekdanje Jugoslavije se največ priseljujejo ljudje in da jim sledijo družine, a ne. SDS ima v programu, ne vem, če ste ga prebrali, da bo dovoljeno združevanje družin po določenem času, ki je povezano na izdajo
dovoljenja za delo od tujca in upravičenost do socialnih transferjev ob združevanju družin se ne bi podaljšala. To bojo pač boleče spremembe, ki jih bojo zagotovo kritizirali, ampak ker ste rekli, da imate dosti podobne, na precejšnjem številu točk vaš program podoben programu SDS-a. Ali ste se z gospodom Janšo vidva že prej kaj pogovarjala o sodelovanju, ne glede na to, da ste govorili, da ste podpisali to? Pa vam povedala, zakaj vas sprašujem. Nekdo mi je dejal, da je gospod Janez Janša pred volitvami svojo navzočnost v predvolilnem soočanju na POP TV-ju pogojeval s tem, da pridete na soočanje tudi vi. To res prvič slišim, pa tudi ne verjamem tej zgodbi zaradi tega, ker, tako kot sem rekel, midva ne sloviva kot neka človeka, ki bi bila sploh rada v istem prostoru. Tako da dvomim, da se je to zgodilo, ampak okej. Kar se programov tiče, mi smo ga res pisali pragmatično, se pravi, to pomeni, da smo iz leve in desne ideje vzeli tisto, kar je najboljše za Slovenijo in nismo ga prepisovali od nikogar, ampak dejansko smo ga pisali na ta način, da je res samo služi in slovenski javnosti, slovenskem prebivalstvu in pa državi Sloveniji in mislimo, da je tako, kot je dober. In verjetno se marsikatera naša ideja iz tega programa sklada bodisi z SDS-om, bodisi pa tudi Svobodo ali celo z Levico. Ne? In dejansko pa ni šlo za nobeno usklajevanje pri pisanju našega programa z nobeno stranko. Tudi Svoboda ima v volilnem programu, ki so ga sicer objavili tik pred volitvami, potem ko sem jaz ugotovila po ne vem koliko soočenih, da pravzaprav nihče od novinarjev ni ugotovil, da programa nimajo, pa so ga potem objavili. Samo še 3 kratka vprašanja, ker se nama čas izteka. Kaj menite o predlogu zakona o pokopu žrtev in dnevu spomina na nje povojnega nasilja, ker niste prispevali podpisov? Ja, meni je bilo to vprašanje všeč, že na Radiu Ognjišče smo imeli predvolilno soočenje in sem isto povedal, kot bom sedaj. Vsako živo bitje ima pravico do pietete in pa do pravičnega pokopa, to je dejstvo. Nikoli se pa ne bomo mi kot stranka spuščali v ideološke boje glede preteklosti, ker kot stranka zares mislimo, da moramo danes narediti vse, da nam bo jutri boljše. In mladini, predvsem, vemo, da mladina ali pa nekako tudi delovno aktivno prebivalstvo predstavlja naše volilno telo, je tega res dovolj. In prav tako smatramo, da so ti ideološki boji največkrat izkoriščeni za preusmerjanje pozornosti iz resnih problemov in mi ne želimo biti del te zgodbe, tako da ne bomo nasedali na to in ne bomo se spuščali v ideološke boje. Zakon boste podprli ali ne? Zakon bomo pa podprli, še enkrat zato, ker pravimo, da je vsako živo bitje je se pravi, vidite kot vprašanje pietete. Tako je. Vaša ocena bo vlada Janeza Janše, če pač bo oblikovana, preživela 4 leta, od česa bo to odvisno? Kdo je bo najbolj to barko gugal? Predvsem, jaz mislim, da niti ne bo tako večjih težav, kot zdaj hočejo uprizoriti, ne? Predvsem še enkrat v srednji mediji. Ne? Mislim, da ne bo niti tako razburkana scena, je pa nujno potrebna ta vlada čim prej. Jaz mislim, da se da, če bojo stvari tekle v pravo smer, če se bojo držali koalicijskih izhodišč, ki so jih predstavili, da lahko brez večjih ali pa brez razburkanega morja pripeljejo barko do 4 let. No, ker nekateri politični komentatorji pravijo, da boste morali tako vi kot koalicijski partnerji SDS-a igrati nek demokratični korektiv, če bi morda gospoda Janeza Janšo zaneslo. To se pa strinjam. Nekdo more bdeti nad tem, da bo vlada demokratična, da bo delala v korist ljudem in da bo delala v korist Sloveniji. Še zadnje vprašanje. Mnoge zanima, kaj ste si pisali z Urško Klakočar Zupančič? Nič. Ona je rekla, da hrani še neke vaše, če sem prav razumela, nespodobne SMS-e ali na Facebooku, na Messengerju, nisem se zapomnila tega. Jaz tega enostavno ne razumem. Zdaj govorijo o letu 2022. Pa recimo, da je bilo, pa ni bilo. Kaj je sploh ta men? Zdaj tega, da po 4 letih naznanjaš nekaj, ne vem, kaj bi rad s tem povzročil, me prisilil, da gremo v vlado gospoda Goloba, naredil to, da se, ne vem,
moji doma slabo počutijo, ne razumem tega sploh namena. Ne. In glejte, jaz gospo poznam že iz leta 2022, spoznal sem jo prek znanca, s katerim sta imela skupaj razmerje. Takrat sem jo prvič in zadnjič videl v živo v življenju in danes je pa dejstvo, in jaz sem celo en video posnel o prvem srečanju z njo, to je bilo leta 2023 in od takrat po moje teče neka manjša zamera, pa to je zdaj popolnoma nepomembno. Jaz vam danes lahko rečem, da mi je pisala danes zjutraj gospa Monika Beluči in vam tudi pokažem SMS-e, da mi jih je zares pisala. In Jaz bi vas vprašala, v kakšnem jeziku vam je pisala. ja, bova rekla v slovenščini, ker je bilo zares. No, hočem vam povedati, da če jaz, Suzana, naredim zdaj v 1 minuti vaš profil z vašo sliko, sam sebi z tega profila pošiljam sporočila in pol te print screene marsikje lahko objavim, to še ne pomeni, da se je to zares zgodilo. In če midva obadva veva, da v svetu, modernem svetu, današnjih socialnih omrežij, da je ena taka stvar danes nezaupanja vredna, ne razumem, da gre kdo sploh tako stvar objavljati, ker boš samo deležen posmeha. To je to. Gospod Stevanović, predsednik Državnega zbora, hvala lepa, da ste bili z nami, vam pa hvala za pozornost, vidimo se spet čez teden dni. Najlepša hvala vam.